v svetu, ker nič ni tako, kot je včasih bilo. Živimo v svetu, ker če nimamo res dobro uporabno znanje, ne moremo uspeti. 30-dnevni tečaj, kako postati influencer, je zelo široko naravnan in ti resnično pomaga, da zgradiš lastno blagovno znamko, torej lasten brand ali kot sebe, kot brand, kot influencer, ki pač nekdo, ki ima nek vpliv. Kako se lotiti socialnih omrežij, kako jih buildati, kako jih resnično izkoristiti za svojo lastno prepoznavnost, za boljšo prodajo. Vse, kar moraš vedeti o trikih na Facebooku, na Instagramu, novi heki, vse, kar lahko narediš brezplačno, brez evra, ki ga daješ oglaševanje. Kako lahko ne samo povečaš sebe kot neko prepoznavno osebo, kako lahko zgradiš samo svoj brand, ampak kako lahko priješ do resnično dobre promocije, kako zgradiš dobre temelje, ki delajo na dolgi rok, kako dejansko lahko potržiš sebe in svojo blagovno znamko. Kako lahko zgradiš dejansko imperij? Kaj so vsi ti triki in heki, ki jih uporabljamo mi, ki se ukvarjamo s PR-jem, s promocijo, z socialnimi omrežji, z tem, kar dejansko delam za velika podjetja, za posameznike, za največje zvezde na Balkanu. Torej, vse to izveš v tečaju, kako postati influencer. 30 dni se bomo družili in na koncu imamo še 3 dni Q&A, kjer ma lahko na Q&A torej vprašaš vse, kar te dejansko zanima. Točno zate, za tvoj primer, za tvoje grejenje brenda in za grejenje torej tebe kot influencerja. Se vidimo znotraj tečaja, kako postati influencer. Če pa hočeš kaj več, obstaja še nadaljevalni tečaj, kjer gremo še globlje. In če želiš biti skozi up to date, potem je zate moja Success Akademija.